Samo križeni Kristus nas lahko reši hudih duhov, zaradi katerih počasi drsimo posvetnost, kakor tudi neumnosti, o kateri piše sveti Pavel Galačanom, in tudi od zapeljevanja. Tako je razmišljal papež Frančišek med jutranjo sveto mašo v domu svete Marte ob današnjem evangeljskem odlomku iz Lukovega evangelija, ko Jezus med drugim pravi, če pa z Božjim prstom izganjam hude duhove, potem je prišlo k vam Božje kraljestvo. Gospod od nas zahteva čuječnost, da ne vstopimo v skušnjavo. Zaradi tega je kristjan vedno buden, čuječ, pozoren kakor straža. Evangelij pripoveduje o boju med Jezusom in hudim duhom, saj so nekateri govorili o tem, kakor da bi Kristus dovolil Belzebubu njegovo početje. Jezus ne pripoveduje prilike, temveč govori o realnosti. Ko nečisti duh greš človeka, blodi po puščavi ter išče pomoč, in ko je ne najde, se odloči vrniti se tja, odkoder je prišel, kjer stanuje svoboden človek. Hudi duh se je torej odločil vzeti s seboj sedem drugih, še hujši duhov, in stanje tega človeka postane veliko hujše, kot je bilo prej. Beseda hujše je v tem odlomku močen izraz, ki pove, da so hudi duhovi vstopili van na skrivaj. Tako postanejo del življenja, svojimi idejami ter navdihi pomagajo temu človeku, da bolje živi. Vstopijo v življenje tega človeka, vstopijo v njegovo srce in začnejo od znotraj spreminjati tega človeka. To počnejo tiho, brez hrupa. Ta način je drugačen od obsedenosti s hudičem, ki je zelo huda. Naj rečem, da je ta hudičeva obsedenost bolj na salonski način. Hudič tako v našem življenju dela počasi, spreminja naše kriterije ter nas tako vodi v posvetnost. Zakrinka se z našim načinom delovanja, da mi to stežka opazimo. In tako ta človek, osvobojen enega hudega duha, postaje hudoben, zadušen s posvetnostjo.